Živjo, Alja Malis tukaj, ustanoviteljica vadbene klinike, specialistka za gibanje. Danes bi rada z vami spregovorila nekaj besed o vašem nožnem palcu. Vaš nožni palec, od njega je odvisno skoraj da vse. Odvisno je, kako hodite, kako se gibate, kako se obnaša vaša kolena, kolki, mišice zadnjice, stabilizacija trupa. Sam nožni palec lahko boli, če je deformiran. Lahko privede pa tudi do bolečin in poškodb v drugih delih telesa, ter če se ukvarjate s športom, do slabših športnih rezultatov. Pa si poglejmo. Danes bomo torej govorili o funkcionalnih omejitvah gibanja prvega nožnega palca, ki niso vezane na strukturalne težave. V grobem rečeno, kaj bi bile strukturalne težave. Strukturalne težave so takšne, da se dejansko kostna oblika, kostna formacija stopal toliko spremeni, da ne moremo z vajami oziroma z aktivacijo mišic in načina življenja popraviti teh napak. Več o tem bom govorila v zadnjem delu tega videa. Se pravi, najprej pa si poglejmo ključne 3-4 točke, kaj lahko storite sami, da izboljšate zdravje vaših stopal oziroma prvega nožnega palca. Se pravi, na prvem mestu je, pa se bomo mečkano pogledali podrobneje anatomijo, je stojko se reče first ray oziroma prva vrsta tehle kosti. Bi rekli metatarzalna, prva metatarzalna kost, proksimalna falanga in pa prvi kunioform. Se pravi, ta predel je zelo pomemben, saj se mora gibati na ustrezen način. Temu gibanju se reče plantarna fleksija, se pravi v sagitalni ravnini, in tega mora biti sposobna ta prva vrsta, da se lahko potem tudi naš prvi nožni palec ustrezno giba. Se pravi, moramo zagotoviti ustrezno gibljivost tega predela. Na drugem mestu moramo zagotoviti ustrezno gibljivost gležnja, se pravi, rabimo vsaj nekaj 10 stopinj dorzifleksija, temu gibu se reče dorzifleksija, če se predstavlja noga, ko hodimo, mora iti v dorzifleksijo, se pravi, da se kot med nogo samo in stopalom zmanjšuje, se pravi, potrebujemo minimalno 10 stopinj in tudi na to lahko vplivamo z določenimi vajami. Potem potrebujemo subtalarni sklep v čim bolj neutralnem položaju. Subtalarni sklep je ta med talus in tarsus calcaneus, ko bi rekli spodnji skočni sklep. Ta sklep mora v bistvu pravilno opravljati inverzijo, inverzijo med tem, ko hodimo, in če je večino časa v inverziji, se pravi, predstavljate si neka ploska stopala, potem ne more ustrezno stabilizirati stopala, določene mišice se ne morejo aktivirati in potem pride do tega, da se tudi tale prva vrsta, ki smo jo omenili, ne more ustrezno gibati in tudi naš nožni palec. Vse skupaj je nekako povezano. Ključne mišice so tukaj tibialis posterior in pa peroneus longus, ki se pripenja na spodnji del tele naše prve vrste in je ključen za njeno ustrezno gibanje. Se pravi, smo rekli, ustrezno gibljivost tega predela, ustrezna gibljivost gležnja, ustrezen položaj spodnjega skočnega sklepa in se pravi, ustrezna gibljivost prvega nožnega palca tukaj, ki naj bi bila vsaj nekje tam 30 do 45 stopinj za neko normalno hojo, za neke večje športne dosežke ali za nošenje zelo visokih pet, pa bi potrebovali tudi tam njen maksimum gibljivosti, ki bi bil 90 stopinj. Se pravi, se predstavljate, da lahko stojiš visoko na prstih. To lahko dosežemo z zelo, zelo, zelo preprostimi vajami. In na prvem mestu je vaja, ki je srečen štampilka oziroma stojko Short Foot in jo uporabljam v programu Zdrava stopala, to je online program, in pa v programu Funkcionalno medenično dno, kajti poleg tega, da aktivira globoke stopalne mišice s poudarkom na mišici abductor hallucis, aktivira tudi mišico tibialis posterior,
ki potem preko deep frontal line, se pravi preko neke linije mišic in fasci, se nadaljuje proti telesnemu jedru, se pravi mišica tibialis posterior, ki se nahaja v tem predelu stopala, potem aktivira aduktorje oziroma notranje stegenske mišice. Notranje stegenske mišice aktivirajo mišice medeničnega dna, mišice medeničnega dna pa tudi naprej trebušno prepono, ki je z njo povezana v bistvu in celo telesno jedro. Se pravi, da s to vajo dobimo poleg vaj za stopal še vaje za telesno jedro in tudi aktivacijo mišic zadnjice. Se pravi, vse skupaj mora biti holistično povezano, tudi pri stopalih, zdaj ne moremo izolirati samo stopal in se osredotočiti samo na mišice in funkcijo stopal. Se pravi, na prvem mestu je ta vaja štempiljka, ki jo lahko izvajamo na zelo različne načine, na obeh nogah, na eni nogi, žogico med gležnji, v predklonu, v počepu na eni nogi in tako naprej. Na drugem mestu zelo pomembno je pač sproščanje oziroma samo masaža naših stopalnih struktur, mišic, fasci, tetiv, ki dosežemo v naših programih z terapevtskimi samomasažnimi žogicami. Evo, s temi samomasažnimi žogicami imamo ogromno super vaj, kjer masiramo ta predel tako, da dobimo dodatno gibljivost v teh gležnjih, kjer dobimo elastičnost plantarne fascije, ki se nadaljuje potem v ahilovo tetivo in potem navzgor proti mišicam meč in zadnjih stegenskih mišicah, ki imamo tudi vsi kronično zakrčene zaradi pretiranega sedenja. Se pravi, uporabljamo tele žogice, prav tako za masažo okoli gležnja. In potem na tretjem mestu sledijo tudi vaje, posebne mobilizacijske vaje za gibljivost gležnja. Se pravi, nek zelo preprost sistem. Poleg vaj pa moramo spremeniti tudi določen način življenja, ki nas je sploh v prvi fazi privedel do teh težav. Kajti, če delamo samo vaje in potem, recimo pol ure na dan in potem ves ostali dan dneva delamo v bistvu škodljive gibe za stopala, ne bomo kaj dosti uspešni. Na prvem mestu so čevlji. Tukaj imamo težave, kot so japonke na tikači, ozki čevlji, čevlji z visokimi petami, čevlji s trdim energijnim podplatom, gležnarji, ki omejujejo gibanje gležnjev, če to res ni potrebno, oziroma čevlji, ki pač pokrivajo ta predel gležnjev. To je na prvem mestu. Na drugem mestu je seveda pomankanje hoje. In tudi hoja ni vseeno, kako hodimo. Največ ljudi hodi pač z omejenim načinom gibanja, ravno zaradi teh težav. In te težave so največkrat nam privede od izsedenja, se pravi manj sedenja in prekinjanje sedenja, ter vaje pač proti sedenju, zato imam posnetek delavnice, alternativni načini sedenja. In na drugem mestu seveda na mestu tega več hoje. In seveda več hoje po naravnih površinah in tudi več hoje, če se le da bose hoje ali v minimalni obutvi, kot se reče stujko barefoot obutev, ključno tudi za otroke, kjer se stopala šele razvijajo. In ko hodimo, seveda bi morali vnesti več teh kotov oziroma več gibljivosti, več obsega gibanja v teh ključnih predeljih, ki smo jih zdaj omenili. Se pravi, poskušajte, ko hodite, tudi zato je posnet poseben video, če ga boste poiskali, ko hodite, poskušajte bolj upogniti prste na nogi, bolj upogniti gležen, bolj iztegniti nogo za telo, bolj uporabljati roke. Tako boste videli, da kar avtomatsko, ko da že letite, dobite 93% energije skozi vaš korak, skozi udarce v tla, dobite pretvorjeno nazaj v kinetično energijo in s tem v bistvu uporabljate fascije, ne samo mišic.
S tem se bolj aktivirajo mišice zadnjice, ki vam potem preko velike hrbtne mišice in torakolumbarne fascije pomagajo stabilizirati hrbtenico. Vse je povezano, vse je pomembno, tako da poskušajte tudi več hoditi in na bolj pravilen način. Seveda, če boste delali te vaje, ki smo jih omenjali v prvi vrsti, boste lažje prišli do pravilnejšega koraka in lažje boste z navadno hojo krepili vse te sklepe in mišice, ki smo jih do sedaj omenjali. Vse konec koncev nas je narava ustvarila tako, da v bistvu samo z navadno hojo ohranjamo zdravje stopal in njegove funkcije, vendar smo si jih mi skozi naše navade v modernem sodobnem svetu, pač smo si sami sebe oropali tega. Zato moramo v prvi vrsti poiskati neke korekcijske vaje, kot smo jih omenili, in v drugi vrsti potem, ko dosežemo določeno gibljivost in funkcijo, potem uporabljati to skozi naše vsakodnevno gibanje. Ok. Sedaj pa si poglejmo, kaj lahko, kdaj si pa ne moremo pomagati z vajami in moramo poiskati še neko drugo pomoč. Imamo ekstremne primere ploskih stopal. Ploska stopala so najbolj tipična, da nam privedejo težave z haluksom, se pravi prvim nožnim palcem. Če imamo ekstremno ploska stopala, tako da lahko rečemo, da se je navikularna kost, oziroma kjer bi rekli, da je naš nard, da se je dobesedno spustilo na tla, se pravi stopala, ki so ekstremno navznoter. Občutek imate, kot da se na notranji strani stopal ustvari nek dodaten gleženj. V teh ekstremnih primerih je morda celo boljše, da oseba uporablja določene vložke. Čeprav nisem pristaš vložkov, treba je največ narediti z vajami in z lastnimi mišicami, ki nam jih dala narava, vendar v teh ekstremnih primerih brez tega ne bo šlo. Naslednja stvar je, če imate že haluks valgus, se pravi ta ukrivljen nožni prst, ki je ukrivljen že do te mere, da se je kost dobesedno tukaj tako zatrdila in je prisoten tudi artritis, kar se potem pokaže iz rentgena in tudi vidite pač, ko nogo dvignete in probate prst naprej nazaj, da nikamor ne gre. Tukaj težko z vajami karkoli popravite, pač zadeva je ušla iz rok in je šla tako daleč, da lahko mogoče samo pazite, da ne slabšate zadeve. Vaje vam ne bodo škodovale, ampak tudi pač popravile vam ne bodo stanja, morda vam bodo samo preprečile še nadaljno slabšanje in bolečine. V teh primerih seveda svetujem uporabo tudi, bodi si, najdete na moji spletni strani nogavičke, ki vam držijo prste narazen, bodi si druge pripomočke, ki oddaljujejo prste med sabo, če ne drugega lahko uporabljate vsaj po noči. Potem imamo omejitve, te so manjše, recimo visok nard, kot ga imam tudi sama, lahko ovira dobro dorzifleksijo gležnja. Potem imamo Mortonov prst, da je drugi prst daljši od prvega, tudi to sem jaz. Če imate, bom probala pokazati, in če se bo videlo, da je drugi prst daljši, ni zdaj ekstremno daljši. V primerih, da je ekstremno daljši, se lahko dobesedno ukrivi in pride do težav bodi si v tem prstu, bodi si pač v prvem nožnem prstu, ki ne more normalno upravljati svojega dela. To so pač prirojene težave, strukturalne težave, na katere težko vplivamo. Vendar vemo, da če imamo drugi prst večji od prvega, da recimo lahko to vpliva, da pride prej do težav, kot je recimo halux valgus, ki ga najbolje poznate. Ampak lahko toliko bolj si pomagamo, če se tega zavedamo in delamo vaje in imamo optimalno vse gibanje vseh teh sklepov, tako da na vseh drugih področjih poskrbimo, da ne prihaja do težav, tako da telo lahko skompenzira neke te manjše napake. Če pa ima preveč dela še druge za kompenzirati, potem seveda ne more. Nekateri ljudje imajo lahko tudi skrajšano to ahilovo tetivo. Lahko, da so imeli natrgano, strgano in je zdaj skrajšana ali zaradi drugih kakšnih težav in
poškodb. Tudi v tem primeru težko dobimo pravo dorzifleksijo v gležnju, kar potem v bistvu omejuje to optimalno mehaniko gibanja. Se pravi, če posplošimo, če vi v sedečem ali ležečem položaju dvignete nogo in naredite špičko, recimo, da naredite špičko in se ustvari lok, potem to pomeni, da lok se lahko naredi, pa če ga drugače ne vidite, ko stojite na nogah, je to zaradi težav, ker ne aktiviramo pravilnih mišic, ker jih ne aktiviramo pravočasno, ker mišice niso ustrezno koordinirane med sabo in se da to funkcijo pač popraviti z vajanjem ustreznim načinom življenja. Če tega loka ni, ko naredite špičko, potem gre očitno za strukturalne težave, ki jih korigirate pa bodi si za osteopatijo, manualno terapijo, bodi si za ortopedskimi vložki in tako dalje. Testirate lahko tudi pač v sedečem in ležečem položaju, kako gibljiv je vaš nožni prst. Imamo celoten posnetek pač testiranja stopal, ki ga najdete v programu Zdrava stopala, kjer lahko sami pri sebi preverite, koliko so določeni segmenti dejansko rigidni, ker gre za strukturalne težave, oziroma bodi si, koliko so rigidni, če gre za funkcionalne. Če gre za funkcionalno težavo, potem je ta program vam dejansko lahko pomaga. Če gre za strukturalne, lahko morda samo preprečujete, da se ne slabša, vendar morate poskrbeti za dodatno pomoč, kot sem rekla, v obliki teh distančnikov za prste, v obliki ortopedskih vložkov, v obliki čevljev, ki so spodaj narejeni tako kot gugalnik, da se potem tako premikate naprej, da greste čez ta nožni prst in aktivirate mišice, zadnjice, vse pravi zadeve, v bistvu, ki spadajo potem v neko ordinacijo. Bodi si je to fizioterapeut, ortoped in podobno. V samem programu Zdrava stopala se vaje za hallux valgus oziroma ukrivljen nožni prst izvajajo v okviru vaj za ploska stopala, le da se zraven uporabljajo posebne korekcije. Se pravi, korekcija se uporablja v smislu, da se ukrivljen nožni palec privede v njegovo ustrezno obliko, medtem ko se izvaja vaje. To dosežemo bodi si s tem, da med enim in drugim nožnim palcem napeljemo elastiko, ki poravna nožna palca in tako izvajamo vaje. Bodi si imamo posnetek kinezio tapinga z kinezio trakovi, če poznate. Tudi to nam lahko pomaga, bodi si uporabljamo nožne nogavičke. Predstavljajte si take nogavičke, da so vsaka narejena za svoj prst in odzgoraj še odrezane, tako da prsti vam pokukajo. Se pravi, da tako držijo nožne prste naravno, medtem ko mi izvajamo vaje. Če gre za vaše otroke in če jim niso ugotovili, da gre za neke strukturalne težave, vendar ste dobili navodila, da se bo z leti izboljšalo, naj hodi veliko bos in tako naprej, potem je idealno dejansko, da hodi bos, kjer je to varno in da upravlja vaje, vendar vaje za otroke v naših programih so malce drugačne, imenujejo se stopalne igrice, kjer otroci skozi igro krepijo te globoke intrinzične mišice in druge, ki so potrebne pri tem ustreznem biomehaničnem vzorcu in hkrati krepijo mišice trupa, držo
in seveda ustrezen obseg gibanja v teh sklepih. Te stopalne igrice se nahajajo bodi si v programu Zdrava stopala, bodi si v online programu Jungle Kid. Lepota teh igric pa je v tem, da jih lahko izvaja cela družina skupaj in se ob tem še zabava. Kajti, tako je mišljeno naše gibanje. Otroci se veliko gibajo, radi se gibajo zato, ker se gibajo skozi igro in jih to zabava. Odrasli pa žal iščemo, moramo najti druge motivatorje, da se lotimo vaj in včasih se jih lotimo šele takrat, ko je že skoraj prepozno oziroma nekaj boli. Preprečite te težave vnaprej, kajti če živite v sodobnem svetu, uporabljate čevlje, hodite po trdih površinah, veliko sedite, se premalo gibate, v vsakem primeru nimate optimalnih pogojev biomehanike v vaših stopalih in celem telesu. Se pravi, težave so prisotne, lahko jih že občutite ali pa ne, oziroma jih še boste. Za zdravje stopal se vedno splača poskrbeti, kajti ko poskrbimo za stopala, poskrbimo hkrati za celo telo. In še ena zaključna misel. Težave stopali, ki jih omenjamo v tem videu, niso dedne, kot vas večina morda misli. Kajti potem bi se že rodili in v otroštvu imeli, na primer, halux valgus, ukrivljen nožni palec. Samo v res izredno redkih primerih se to lahko zgodi, vendar so potem težave z ohlapnostjo ligamentne prisotne po celem telesu. Tako da, imamo veliko potencialov in možnosti sami pri sebi, da ustvarimo boljše pogoje in boljše zdravje.